sú. Vidí se. Res vas je lepo videti. In s tole kamero sva v zadnjih letih ja prepotovali kar lep del sveta. In fantje me vedno zafrkavajo, kadarkoli je v kadru. Tale mikrofon zelo malo škrta. Tole, kadarkoli vidite v sliki ta mikrofon, potem zagotovo veste, da sem spet sama naokoli po svetu s kamero, majhno in ne z veliko televizijsko ekipo. Ampak v zadnjem mesecu sem doma, tako kot vi. In verjamem, da za nobenega od nas ni lahko. Čeprav smo morda bili popotniki med prvimi, ki ja, smo začutili, da se dogaja nekaj posebnega v svetu, da prihajajo izredne razmere, destinacije so se zapirale, odpovedovali so se leti. In morda smo res bili med prvimi, ki so jim prirezali krila. No, ampak človek je mojster preživetja, o to sem prepričana. In hitro se spomnimo kaj novega ali pa prilagodimo novim razmeram. Res ne bo več takih potovanj na naslednjih mesecih, kot smo jih bili vajeni, ampak lahko pa potujemo z domačega kavča. Kar v mojem primeru v bistvu sploh ni tako slabo, ker se tu lahko malo bolj udobno namestim in ni treba, da tako imenitno lepo sedim kot na televiziji. Pa še en glas vina lahko spijem z vami. Danes bi se prilegel en dober refošk, kozarec terana, če ga imate, en košček pršuta, fin sir in nekaj oliv, pa smo pripravljeni za prvo destinacijo, kamor danes odpotujemo skupaj. Gre za državo, ki je ja, ena mojih prvih popotniških ljubezni, je država, ki sem jo med prvimi tudi predstavila v popotniški seriji na televiziji Slovenija. In je država, kamor bomo sedaj odpotovali, ne da bi spakirali kovčka. Lahko pa se vsaj malo uredimo, da ne bomo ves čas v mečkanih srajcah in pižamah. Dajmo najprej en dober styling za Španijo. Rdeča, bela, črna, odlične barve za Španijo. Pike spominjajo na flamenko. Rinke, obročki, a la Carmen. In obvezno špagarce, espadrilje, zelo špansko, zelo šik in predvsem udobno. In nova španska beseda za vas, poleg cerveza, pivo, ki jo že poznate, abanico, pahljača, danes bo prišla prav. Ja, nekateri dobro poznate Španijo, ne? Predvsem Valencia, Barcelona seveda, dve priljubljeni destinaciji zadnjih let. Imeli smo tudi kar dober dostop iz bližnjih letališč, recimo Trevizo, ampak včasih mi je žal, da spregledamo to raznolikost, ki jo ima Španija, predvsem njena narava. Ne? Španija ni samo morje, imajo čudovite hribe, neskončne planjave, planote. In zato gremo danes v eno manj znano pokrajino, v Extremaduro, na jugozahod države, kjer nas čaka prav poseben gost. Je prava televizijska osebnost v Veliki Britaniji, čeprav zadnje leta živi in ustvarja v Španiji. Zato sem danes toliko bolj vesela, da si je vzel čas za nas in lahko rečem samo še David, hi. Oh, I can see you very well. Hey, are you okay? Just a short introduction in the exotic Slovenian language. Se pravi, David Lindo je novinar, velik ljubitelj narave, je pa sam sebe kliče urban birder, se pravi je urbani opazovalec ptic. Veliko tudi sodeluje s televizijo, na BBC-u je imel tudi svojo oddajo in sploh krasen fant. David, the last time I saw you, it was it in London, I think? In London? Yeah, we met on Waterloo Bridge. On Waterloo, yes. It was actually a good spot for birding. But you've been living now in Extremadura for quite some time, and it's an amazing place if you love nature and especially birds. And now we are with you on your terrace. That's where you really spend a lot of time. So have you seen any interesting birds today, this morning? Well, this morning, I mean, I don't even hear, but there's green finches calling at the moment, which look a little bit like this bird here. Uh-huh. That one. But then I've also, when I sort of started talking to you, there was a serin, which is this guy here. It was singing just behind on top of a
a telegraph on top of an aerial. But most of the birds I see are actually flying overhead and or soaring. So there tend to be things like vultures and eagles and kestrels. So I see a lot of stuff like that. Plus, one of my favorite birds of the summer is the bee eater. And I've been seeing, and I think you get them in Slovenia, but I've been seeing quite a few bee eaters flying around, and they look a little bit like that, the top one. Yeah, but you know, people are saying now, nature's taking back our cities during lockdown. But I think the question is, do we see nature more because of the lockdown? It's a different perspective. We are hearing more because less traffic and less planes and less human background noise. But the interesting thing is the birds and other wildlife are hearing more themselves and knowing now that they've got more other birds of similar species in the neighborhood singing as well, which makes them think, oh my god, I better sing more, I better be more loud. So I think they become more excited because they can hear more themselves. It's so nice to follow you on Facebook as well. I do it every day. And we can really be with you already in the morning and birding with you. You have an excellent webpage. You should really check the webpage. David Lindo, krasen fant. Res preverite. Veliko dobrih posnetkov, sploh če ste ljubitelji narave. So where can we see you, meet you in the future? Have you some plans already? Well, there's two things. I'm working with a production company on a documentary, which should be called, I think at the moment, it's called Days Later. Mm. And it's not just featuring me, but other people around the world, basically how they are surviving the lockdown and what they do to try and help themselves and other people. Mm. That's one. I'm not sure when that's coming out, but when it does come out, it may be on Netflix. Oh, we can hear it as well. What is it? Bee eater. Yeah. David, thank you so much for your time today. And I just finish with a sentence I learned from you. Look up. There is a whole beautiful world up there. And stay safe. See you soon. No, so tudi vi za te krizne čase nabavili žakelj krompirja. Potem imate zagotovo dovolj praženega krompirja, tenstanega krompirja, pire krompirja po vsem tem mesecu in skrajni čas je za kak nov recept. Naredili bomo eno tako pravo špansko krompirjevo tortiljo za prave krompirjevce. Tole je porcija za bolj zame, ker sem sama v izolaciji. Recept pa preverite, je pa za enega poštenega španskega matadorja ali pa za en tak bolj ješč par. Smo ravno pri kuhanju, Španci imajo kar nekaj zanimivih izrazov v povezavi s hrano. Recimo rečejo, zelo domače, pisando huevos, če nekdo hodi kot po jajcih. Papa caliente, vroč krompir, velja za teme, ki si jih politiki podajo sem in tja ali pa celo izogibajo. Papa caliente, kot koronavirus. Mega. Eres un chorizo, si klobasica, velja za politike, ki so skorumpirani, za kradljivce in srake. In še en posrečen izraz, darle vuelta a la tortilla, za nekoga, ki hitro spremeni temo pogovora ali pa celo spremeni svoje mnenje. Darle vuelta a la tortilla, da obrneš tortiljo. Skrajni čas, da to tudi zares naredimo. Zdaj pa skrajni čas, da vas končno popeljem v tisto pravo Španijo. V tisto skoraj da že malo stereotipno. V Španijo za začetnike oziroma za vse tiste, ki še tam niste bili. In to je zagotovo Andaluzija in njena prestolnica Sevilja. Jaz sem jo obiskala pred nekaj leti tudi za vdajo čez planke in pobrskamo skupaj po arhivu.
Dobrodošli v Sevilji, prestolnici Andaluzije, največje španske avtonomne skupnosti. To je dežela, ki uživa v razgledu na Sredozemsko morje in Atlantik. In od nikdaj bila pomembna vstopna točka Afrike v Evropo. Tukaj živi skoraj 20% vseh Špancov. Živejo zakaj? Andaluzija je Španija iz prospekta. Tu so se rodili flamenko, bikoborbe, siesta in uživanje življenja po majhnih prižljajih, ki jim pravijo tapas. Dežela je vse do 17. stoletja igrala v prvi ligi evropske zgodovine. Bila je že najrazvitejša rimska provinca, ki je dala dva pomembna cesarja, Trajana in Hadriana. No, tudi španščina je v bistvu le pogovorna verzija latinščine 2000 let kasneje. Večina Andaluzicov je potomcev Maurov in njihov vpliv je v družbi čutiti še danes. V 8. stoletju se začnejo maverski vdori, večinoma iz Maroka. Območja Iberskega polotoka pod muslimansko nadvlado postanejo znana kot Al-Andalus, ime, ki ga v svojem jedru pokrajina nosi še danes. In tako se ravno v Andaluziji razvije ena najnaprednejših, najbogatejših družb srednjeveške Evrope. V 12. stoletju je Almohadska dinastija za svojo prestolnico izbrala Sevilijo. V tem obdobju dodelajo Alcázar, do danes najstarejšo kraljevo palačo v Evropi, ki je še v uporabi. No, tole pravijo, da je zaščitni znak španske mavrske arhitekture luk v obliki konjske potke. Andaluzija je z razliko od ostalih dežel uspela ohraniti svojo mavrsko dediščino in jo obogatiti s krščanskimi elementi. Ko Maure preženejo iz Sevilje, leta 1401 postavijo največjo gotsko katedralo sveta. Njen zvonik, Hiralda, je predilan minaret nekdanje mošeje. Na to samostanu La Cartuja se je pripravljal Krištof Kolumb za svojo prvo ekspedicijo in potem odkril novi svet. Ana, esto es la famosa cerámica de la Cartuja. Sí, esta es la que utilizaban normalmente los monjes cuando para comer normalmente y demás. Jo, pozdravimo sedaj še eno Slovenko, ki že več let živi v Sevilji. Živa, Anči. Ana je umetnostna zgodovinarka in predvsem specialistka za slikarstvo 14. in 15. stoletja, ampak v Sevilji si zdaj že kar nekaj časa in tudi predavaš na univerzi. Zdaj tudi gledam tvojo Facebook stran, ne, pred nekaj dnevi si objavila tudi film in vožnje, ne, po starem delu Sevilje. Mislim, to so res posnetki, ki jih ne pomnim, tak pogled na mesto. Ne. Feria de Abril naj bi se tudi začela v mesecu aprilu, največje praznovanje Sevilje in tudi letos odpade, lahko pa malo, saj obujava spomine, ne, tudi ti si se večkrat udeležila ferije, se lepo oblekla, ne, to je pomemben praznik za to mesto. Je pomemben praznik, skor tok, kakor velika noč, ker cel teden traja, tudi ferija traja cel teden. In zgradijo celo mesto šotorov in potem se en mesec pleše, je, pije, druži. Ljudje vzamejo dopuste, ljudje vzamejo kredite, ker se toliko zapufajo z vsemi tebi pijačami in jedačami. In plešejo cele dneve in seveda vse ženske se oblečejo v te tipične španske obleke, si dajo lase, razne rože, moški tudi razne oprave in potem jahajo okrog. Jaz imam en lep spomin s ferije, se lahko kar skupaj pogledamo, takole smo šli na praznovanje, zelo šik v kočiji. Vamos no la feria! Minili so časi, ko je Sevilja bila mešanica različnih kultur in načinov življenja. Danes je kraj, ki ne pokaže hitro, kaj se zares skriva za zidovi. A malo je mest na svetu, ki tako dosledno spoštujejo svoje najlepše tradicije.
Vamos a la feria de manera más tradicional, ¿no? En coche caballo. Más lenta, sí. Más lenta. Sí, privilegio. Y es decir, una semana de fiesta sin trabajar. No, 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 no. Normalmente se trabaja por la mañana, por la tarde. Ampak zdaj letos ferije ne bo, kaj pa bo? Kaj misliš? Bodo ljudje doma se vsaj malo nališpali, oblekli, plesali, ne tudi velika noč je tako minila? Ja, mislim, da odvisno od ljudi, tistim, ki veliko pomeni, ker se tukaj se delimo, ne? Tisti, ki nam je več za Semano Santo, tisti, ki nam je več za ferijo. Tisti, ki so bolj za Semano Santo, so morali zelo trpeti, ker niso mogli ven na procesije. Pa sem slišala saj tle okrog razno to glasbo, veliko nočno so vrteli na glas po balkonih. Zdaj za ferijo naslednji teden pa mislim, da bo tudi vrteli Sevijana, zgotovo bo kje doma plesali tisti, ki so skupaj zaprti. Tako da ja, Španci si ne pustijo vzeti veselja. Sem pa zelo presenečena tukaj v Andalusiji, ne, v Sevilji, da smo tako disciplinirani, ker so ljudje tu navajeni živeti na cesti. In zdaj so en mesec zaprti not in so tako pridni in potrpežljivi, sploh ne moram verjeti. Na prvo oddajo. Hvala, da ste bili moji sopotniki in vse informacije, kontakte, recepte najdete tudi na moji spletni strani, kar preverite www.mojcamavec.com/čezplankeonline. Oglasite se tudi na mojo Facebook stran ali pa na Instagram, sploh, če ste popotniki in ste tudi že bili v Izraelu, kamor vas popeljem prihodni petek. In za konec pesem pesnika Eugenia de Andrade z motivom ptic, namreč David nas je danes tako lepo uvedel v špansko naravo. In tudi malo, da se še toliko bolj zavedamo, kako lažje v Sloveniji pravzaprav prenašamo vse te izredne razmere. Kot smo slišali, Španci niti ne morajo iz hiše, mi pa imamo naravo za prvim vogalom in gremo lahko vsak dan na sprehod. Somos hojas breves donde duermen aves de silencio y soledad. Somos solos hojas y su rumor, inseguros, incapaces de ser flor. Hasta la brisa nos perturba y hace estremecer. Por eso, a cada gesto que hacemos, cada ave se transforma en otro ser. Smo bežno listje, ki espijo ptice tišine in samota. Smo samo listje in njegovo šelestenje. Negotovi, nezmožni biti roža. Še sapa nas zmoti in strese. Zato se v vsakem našem gibu vsaka ptica spremeni v drugo bitje.